Dobar dan, gospa Jana. Jaz sem tudi Jana. Evo, so imenjaki, mi je lepo. Lepo pozdravljena. Ja, enako, kako? Dobro. Danes mi te povedala, kaj vam lahko pomagam. Prvo sem lačna in mi boste nekaj prištimala za jest, lepo prosim. Ja, v redu, no lih prav dobro kuharica, nisem vam. Ne, sam frušta. Kakšen zajtrk se pa že da Samo frušta bomo prištimala. naredile. Ja, no si lahko tudi kosil se. Ne, kosila, po moje ne bo v fruštah. V redu, me je Da tako najbolj, da povedala. kar kele stopite. A znate novno mašino odrezati ročno? A na roke ne smem. Lahko se to tudi na roke. Če imate nož, glej, ne, verjeten, je še nož. A vas naučim na tole? Ne si, lejte. Ne, bom, Ne, lahko sicer, ampak takole. Ne, pustite to vse prvi. Kaj tako enostavno. Takole? Ja, tako pa A ja. tu so umetnost. Ene dva taka mi naredim. Dobro, O, evo, pa mava. tole mama. Pa imam pa tlele gor krožnike. Ja. Druga ta malga, ta malga. Takole. Kaj bi tlele nekaj skladil, vidite se. Tukaj desno. Evo, ne. Ja. Tamle gor je sirček. A si, a tole je nama. Tu so na maslo. Pa si? Ja, pa nič več. Pa ta pingo. Pa tle spodnje za pit. A tole? Ne, naprej. Oranžen. Tole. Tako. Nič meska? Ne, tukaj. Nič imate še povedala, ki imate kakšno Tamle so noži, lejte v temu prodalu. Tole. Da lahko narežem tudi, a bomo tako, imate kakšno vilco. Tudi tlele, lejte. Za mano, tam, ki je bil kruh. V koncu. A ja, po koncu. Kruh. Tale na meste Pa na vsakega kruštra malo namazati. malo namazati, pa gor malo sira. Ki so že žlice. Vse je tam, v tistem predalu. Pa še niste načela danes? Ne, če sem šele ostala. A ja. Sem šele po koncu. Pa vas bi lepo prosila, ali bi pospravila poslo. Seveda. Kje pa imate? Tole. Aha. Sem jih glih po koncu. A imate sad tole deko? Čakajte, vam bom povedala. Kouter, lejte, ta prvi je kouter. Ne, ti se tole? prekinjalo. Kouter pride. Tole. Ti spoštar malo podobno. Gumbe mi dajte gor, prosim. Zato, če so dosti noge zapletam van. A ja? Vas nič ne želijo zavratan? Jih imam raje zavraten, kot pri nogah. Da pa pol čez nič ne more. Mogoče bi pa že dobro za kakšno oskrpomno, kakšno ustanove pustila. Pa sta ta pregrenjava Tole rjav. pa čez. Ja, tako da so mucke gor. Ja. Zdaj tam ima mesto. Jaz sem do 31 leta živela čisto normalen življenje, kakor vsak drug. Potem sem rodila in zbolela in potem je šlo vse skupaj na dol. Tako da sem pa čisto odvisna od tuje pomoči, je pa po moje 15 let siguren, če ne več. Že. Ja, tako da v kakšni instituciji jaz nikoli nisem bila, bi pa skoraj siguren lahko bila, če ne bi bilo osebne asistence. Ker te enostavno nimajo drugam zadeti, kot en dom upokojencev, ne glede na to, koliko si star. Ja, siguren. In s pomočjo osebne asistence, ki se v tistem času sem jo nekje zasledila in začela uporabljati, s pomočjo nje sem ostala in mati in gospodinja in v prvi vrsti jaz kot jaz.
da lahko počnem vse ostalo, kar počnete vi v popoldanskem času, s pomočjo mojih podaljšanih rokov, kar jim jaz rečem. Ja, to se zelo strinjam, ker vidim, da pač zelo veliko ne morete sama narediti, da ste res odvisni od drugih oseb in verjamem, da Dopoldneve preživljam v Sončku Kranj. Ja? Tako da dopoldne sem od doma, popoldne pa s pomočjo asistentk. Ponoči sem pa sama, ali pa če je hčerka doma. Hčerka stanuje tukaj? Ja. Aha. Ja. To zdaj že večja in že lahko malo. Ja, seveda, vsak ima svoje življenje, polka odraste, ne normalna. To je čist človeško. Zdaj, jaz te bom tako rekla, jaz imam mogoče malo probleme, takoj pa se pozdraviš z osebo, ki ima pač posebne potrebe, ki ponovadi rečeš, kako si, a ne? Ja. Zdaj, da to misliš predvsem na splošno počutje, na zdravje, a ne? Zdaj pa teh osebah pa jaz imam malo težave, ko vem, da se lih dobro te najboljš ne počuti. Zakaj pa ne? Ne vem, jaz si tako predstavljam, Jaz se zmeraj odlično počutim. če mene nekaj, tako da sem malo bolna, da malo zbolim, se slabo počutim, a ne, ampak poj pa to tako... Smo te tako imati katerega drugega. Ja, ampak to se moramo navaditi, v bistvu, a ne. Se pravi, mislim, tako večkrat je, kakšen so te oddaje, pa tudi te raziskave, kako ne se ljudje obnašajo, a ne. In zdaj tista splošna je, živijo kokoskaj, a ne. Tle pa ne veš, kako se v resnici človek počuti, a ne, ker si pravim, kaj izhajam iz tega, če mene nekaj boli, se lih ne počutim ta najboljš. Pa mislim, pismo, a so to bolečine, ali imate vi tako bolečine, ali ste samo uvirani, ali... Bolečin ni ne vem koga, enostavno se navadiš drugačnega življenja. In ti manjše stvari več pomenijo. Kakšne take stvari, ki so vam čisto samo po sebi umevne, mogoče meni pomenijo več. To pa definitivno verjamem. Pa znaš uživati v drugačnih stvarih. Ja, to je definitivno res. Sam, kakšen je bil pa ta prehod recimo iz zdrave osebe? Me je počas pripravljalo vse skupaj, ni bilo to naenkrat. Ja. Ker multipla skleroza je v vsakem primeru progresivna bolezen in te malo po malo, komaj se nekaj naučiš, da nekaj ne gre več, pa te spet po drugi strani da. Ampak tako je. Vzameš vse kup tak življenje. Imela eno sodelavko že leta nazaj, ki je tudi multipla skleroza doletela, bi rekla. Pa je pravila, kako je bilo na začetku tako čudena, ne. Seveda je. Rekla, ljudje so mislili, da sem pijana, ker je izgubljala ravnotežje in tako, ne. Pol zdaj s časoma so prišli do tega. Preker za svoje vzameš bolje. 2000, ko smo šla na razen, je on rekel, ko me pelal v toplice in so me dali eno sobo 4 poslam in prav, no, zdaj si pa poglej, kako to izgleda, ko si v domu upokojencev. No, ampak smo zdaj leta 2015, pa je še skozi nisem v domu upokojencev. Če pa mogoče ne bi imela asistence, pa bi mogoče bila. Verjetno tudi, ker si v domu upokojencev, te tudi smatrajo kot za pacienta. Če imaš asistenco, kratko malo, nisi pacient, ker nisi bolan. Ko imaš ti osebno asistenco, kakor sem jaz rekla, sem jaz. Še skozi mislim svojo glavo. Če grem pa v domu upokojencev, bojo pa drugi upravljali z mojo glavo. Ja. Predvsem z razporejanjem časa. In denarja in vse. Ja, in denarja in vse, ja, sigurno. No vem, to je moje mnenje. Meni osebna asistenca res veliko pomeni, no, pa jaz sem samo v popoldanskem času. Pa Sonček. Sonček v dopoldanskem jaz hodim, ki je že ne 15 let. In to je meni ka služba in jaz se zjutraj napravim in grem in prejem domov. In ob 2 pride asistentka in je do 10 z mano. Mislim, kaj pa se človek še lepšega lahko želi? Lejte, zdaj pa teli ključki, ki so tlele obešeni, jih bova sabo vzeli. Tukaj so. Lejte, tle. Pa sam vrata, ključke ugasate, pa vrata zaprete. Aha, ker se
So električno. Evo sam prosim, če tudi parla. Malo zavena, ne? Ja, bo. Ne pravijo, da bo sonček. Ja. Da pa greva. No, to je to. Adijo. No, adijo.